Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni oddaji o svetu odrasli. Tudi danes bomo govorili o zanimivih temah, tako za študente kot za dijake. No, začeli bomo pa z eno takšno naravno vsebino. Naravno zakaj? Zato, ker se nahaja v naravi, in sicer nahaja se v neposredni bližini študentskega doma 7 v študentskem kampusu na Gosposvetski ulici in tam so dejansko naredili permakulturni vrt, ob tem pa posadili tudi trto. No, več o tem pa nam boste iz prve roke zaupali direktorica študentskih domov Univerze v Mariboru, gospa Lidija Divjak Mirnik, pozdravljeni, in pa profesorica Mariborske filozofske fakultete Ana Vovk Korže, Dobar dan. pozdravljeni. Torej, permakulturni vrt, veliko je rastlin, pa tudi trta raste ob njem. Vse to je dejansko nastalo nekje v začetku maja. Kje smo zdaj? Ja, posadili smo, kot rečeno, 3 sadike vinske trte. Pri tem nam je pomagal mestni viničar, gospod Stane Kocutar, za kar se mu lepo še enkrat zahvaljujem. Ja, danes smo pravzaprav tam, da vse raste. Vse raste. Univerza v Mariboru je zelo družbeno odgovorna univerza, zato smo se tudi na študentskih domovih odločili, da poskušamo študente malce osvestiti o, da rečem, tem, kar si lahko tudi sami doma pridelajo. Ob tem seveda ne moremo mimo profesorice oziroma gospe doktorice Ane. Ona je strokovnjakinja na tem področju, zato smo jo povabili in poprosili, če nam lahko svetuje, če nam lahko naredi tudi načrt. In tako so nastali permakulturni vrtovi oziroma letos smo zadevo razširili v učni vrt. Bo pa verjetno Ana o tem še kaj več povedala. Pa najprej morda o tem, odkot ideja in pa zakaj ste se lotili tega? Predvsem zato, ker se meni zdi pomembno, da študente naučimo, da je še kaj drugega pomembno kot samo to, da se dosti učijo in sedijo za računalniki, da morajo priti v naravo, da morajo priti ven. V bližini permakulturnih vrtov oziroma tega učnega našega vrta je tudi fitness na prostem, najlepši, najboljši v Mariboru. Zato se nam je zdelo pomembno, da pridajo ven in da se sprostijo, ali na fitness napravah, ali pa s tem, da na permakulturnem vrtu kaj naredijo, ali pa mogoče samo utrgajo kakšno izmed dobrot, ki bodo tam zrasle. Torej, kaj vse ta permakulturni vrt zdaj nudi študentom in študentkam? Ja, gre za na nek način izobraževalni kotiček, istočasno pa za območje, ker raste hrana. Morda pojasnilo, zakaj je ravno permakulturni, glede na to, da praktično nihče nima veliko časa za klasično vzdrževanje, to pomeni gredice, ki so jih imele naše stare mame, ki so zahtevale kar skoraj da dnevno nego od zalivanja, pletja in pa fizične oskrbe, smo se skupaj z direktorico odločili, da gremo raje v take trajnostne oblike, kamor sodijo ti permakulturni vrtovi, ker že po izvoru pomenijo kroženje naravnih sestavin, torej pokriti so z slamo, kar morda obiskovalcem tudi stopi v oči in ta slama preprečuje, da vlaga ne izhrapeva, zato posledično ni potrebno pogosto zalivanje, razen v obdobjih daljšega sušnega vremena. Padavine, ki padajo, v zadnjih časih so vse bolj silovite, zato ta slama tudi zaščiti rastline in pa zemljo, da je ne poškoduje, da ne pride do odnašanja erozije, tako da imamo tudi ta okoljski vidik, lahko bi rekli tudi prilagoditve na podnebne spremembe, ki so tukaj in potem tudi na nek način ta vidik samovzdržnosti, to pomeni, da plevel izpod slame ne raste, tako da študentje, ki pridejo tja ali pa drugi obiskovalci, se jim ni treba ukvarjati s temi fizičnimi ureditvami. K temu smo potem prilagodili samo porazdelitev, tako da ob mreži, torej tam ob cesti, ob sprehajalni poti, so nasajene trajnice in sicer 2 drevesi češnje, ki nekako spomladi najprej zbudijo tudi pri opazovalcu, uporabniku, tisto navezanost na naravo, kajti to je plod, ki je najbolj zgoden, tudi cvet in je tudi, te češnje spadajo za čebele med zelo pomembne, ker so tudi medonosne, tudi iz tega vidika smo se odločili. Potem pa za mrežo so pa trajnice grmovnice in sicer iz skupine jagodičevja, to so pa razni vrsti ribezov, potem so kosmulje,
Potem smo nasadili še klasične trajnice, to pomeni zelnate, kot so sivka, meta, rožmarin. Vse te ni potrebno posebej negovati, ker te potem rastejo same. Medtem, ko pa te trajne zelene rastline jedilne, smo pa dali v visoke grede, ker so pa namenjene bolj sezonski oskrbi od paradižnikov, potem bazilika, paprika, solata, ampak to se potem sezonsko izmenjuje. Skratka, vse vrtnine, ki jih lahko pridelamo. Tako, ki so klasične, tako da prilagojene na naš podnebni pas tudi. Sedaj imamo nekak izziv, da bomo širili nekaj prostora, vendarle še imamo. Tako da bi radi dodali tudi sladkorne rastline, kot so astek, stevija, tako da tudi nadomestimo sladkor, tako da smo začeli. Super. Zraven pa so seveda tri sadike oziroma tri sorte trte posajene. Ne? Ja, z mestnim viničarjem Stanetom sva pravzaprav dosti debatirala o tem, ali tudi posaditi potomko stare trte. Vendar smo se potem odločili, da je mogoče lažje posaditi nekaj, kar bomo lahko zobali. Ne? In zato se je Stane odločil za te vrste, kot se je odločil. On je strokovnjak na tem področju. Jaz mu seveda absolutno zaupam. Ja, cilj je pravzaprav v tem, da čez leto oziroma čez dve leti pravzaprav bi mogoče že kakšen grozdek lahko zrastel in da bomo šli mimo in si otrgali grozdek in ga pojedli. To je tudi cilj. Te vinske trte ni potrebno škropiti, ni je potrebno dosti, da rečem, negovati, tako kot ostalo. In to je tudi to, kar je povedala Ana. Nimamo časa, današnji tempo je tako hiter, da nimamo časa dosti delati na vrtu. Je pa fajn, če si lahko kaj sam pridelaš. In tudi študentje, ki tam živijo, bodo to lahko uporabili, ker so se punce, ki živijo v neposredni bližini, so tudi rekle in se zavezale, da bodo skrbele za vrt. No, ravno dobrobit, ne, za študente zagotovo ta, ne, na nek način zdravo, domačo tako rekoč hrano, ki si jo lahko pridelajo, po drugi strani pa tudi verjetno poceni. Ne. Tako, glede na to, da so trajnice dejansko sedaj, ko so bile nasajene, ne potrebujejo nobene nege, se samo odvzemajo, lepše rastejo. Poleg tega ekonomskega vidika je pa predvsem pomemben ta socialni vidik, se pravi združenje, povezovanje in pa zavedanje pomena samooskrbe, ker je Slovenija preveč ne samooskrbna, namreč mi imamo večino hrane na kolesih in če se kamionskemu prometu karkoli zgodi, kar se lahko, Slovenija ostane lačna. Nihče od nas v tem hipu nima zalog za en mesec, kaj šele za pol leta, kot so naši predniki imeli, tako da tudi iz vidika predelave, tako da delali bomo tudi čaje, sokove in podobno, torej ne samo sezonsko, bi radi okrepili zavest samooskrbe. Zdaj odrasli na nek način razmišljamo vse bolj, ne, kaj si bomo lahko sami doma pripravili, pridelali, konec koncev tudi vse bolj nekako posegamo po eko in bio prehrani. Kaj pa študenti pogosto nimajo časa za to, ne vem, na kakšen način jih motivirate? Zagotovo je pa ta permakulturni vrt in pa seveda tudi trta, ki zraven raste, eden od tistih korakov, ki so lahko motivacija. Morda kratko sama ugotavljam in opažam, da študenti vse bolj postajajo ozaveščeni o tem, kaj bodo jedli, ni več vse eno, ali je zraslo s kemijo ali brez, tako da potrebujejo ta znanja, ker šolski sistem nima nobenega predmeta, nobenega modula o samooskrbi in nas pozivajo in mi smo moralno odgovorni dati znanje in izkušnje mladi generaciji, da se bo lahko pravilno samooskrbno oskrbela. In to se mi zdi ravno preko teh študentskih vrtov, sedaj priključujemo tudi dijaške vrtove, ki jih imamo pri dijaških domovih, kot obvezna sestavina akademskega izobraževanja. Se tu, če smem samo dodati, je Ana res tista, ki orje ledino na tem področju že kar nekaj časa in ko smo mi sadili te vrtove, so seveda pomagali njeni študenti, ki so imeli, da rečem, učno uro kar v naravi. Tako. In to je tisto, kar je treba tudi našemu šolskemu sistemu dati. Se pravi, da se jih bo naučilo, da rečem, na ravni poti, da je to nekaj normalnega, da imaš tudi pravzaprav tak vrt lahko, ne vem, na, doma na balkonu, če je treba, ne verjetno tak velik, ampak sigurno pa si lahko pridelaš kaj sam. In to ozaveščanje pravzaprav in to, da je dobro tudi tisto, kar se doma pridela, se mi zdi, da spet prihaja nazaj. Eno,
Nekaj časa se mi je zdelo, da je bilo moderno, da kupuješ vse, ne? Yeah. In da bog ne daje, da kaj doma pridelaš. Ne? Mm-hmm. Zdaj pa se mi zdi, no, da smo spet gremo v prave tirnice in to je tudi cilj. Ne? Mm-hmm. Pri nas živi 2663 študentov v študentskih domovih, 24 ur, 365 dni so doma pri nas, kar pomeni, da čez vikende mogoče hodijo domov ali pa tudi ne. In to je njihov dom in jaz in tudi želim, neka popestritev, nek dodatek. Tako, ne? In jaz želim, da se dobro počutijo v študentskih domovih, ker mi smo več kot le dom in to je nekaj, kar pomeni, da smo več kot le dom. In še so... dodana vrednost se mi zdi, veliko teh študentov študira pedagoške študijske programe in ti zdaj znajo narediti te grede, vrtove in ponašajo v šole, so ustanovitelji ekovrtov po šolah po celi Sloveniji in smo v bistvu ta neustavljiv trend širjenja samooskrbe začeli tako pri javnih inštitucijah, kot tudi doma. Mnogi od teh imajo to že doma, ker so mi tudi sami povedali in to je to. In s tem je cilj tudi dosežen. No, recimo vsi tisti, ki so še na drugih fakultetah v Mariboru, če bi se želeli morda priključiti ali pa biti nekako del tega permakulturnega vrta, kaj poskrbeti zanj, se morda tudi lahko na kakšen koli način vključiti? Zmeraj se lahko tudi oglesijo pri nas v tajništvo, pustijo svoje podatke in jih bomo vključili. Nič pa ne bomo jezni, če bo šel kdo pa mogoče kaj oplev tam. Ja, nasploh želimo, da bi se počutili kot doma. A ne? Tako da tako kot doma ti je samoumevno, da določeno delo narediš, ker to pomeni, da so potem znotraj sebe poistovetili in da to že način življenja. Tako da ne želimo samo stopiti v trend, to je zdaj moderno, a ne? Ja. Tako kot je Lidija rekla, ampak dejansko postaviti to kot standard življenja. Torej, hočem sem samooskrben, ne glede na okoliščine, ker v resnici Slovenija ima ugodne goja za samo oskrbo. Kljub podnebnim spremembam, temu se prilagodimo, bi lahko bili in moramo biti bolj samooskrbni. In mlado generacijo to enostavno kar potisniti v ta proces, sreči pa itak hočejo, kaj da moje študentje pričakujejo in celo so zadovoljni, tudi pravijo končno nekaj uporabnega znanja. Tako da, to je to. Hočejo biti prisotni, del tega in to se meni zdi zelo, zelo pomembno. Ja. Super, jaz upam, da bodo še bolj nekako zvedavi, kar se tiče tega področja in da bodo seveda skrbeli za ta permakulturni vrt in pa tudi za vse tri prte. Tako, tega se ne bojimo zagotovo. Hvala za vajen obisk. Enako, hvala. Tako, v nadaljevanju pa se bomo posvetili veliki študentski konferenci, ki jo letos prirejo v Mariboru že 20. leto zapored. Kot smo že napovedali, bomo nekako nanizali vse potrebne informacije o prihajajoči študentski mednarodni organizaciji, ki letos beleži 20. leto, odkar so jo prvič priredili. No, več o tem pa nam bo povedala Katja Ošlak iz študentske organizacije Univerze v Mariboru. Bravo. Pozdravljena. Katja, torej pred 20. leti ste začeli z to mednarodno konferenco, se pravi v sklopu vaše študentske organizacije, torej ŠOUMA. Kaj je botrovalo temu, da je ta konferenca nastala in pa kakšni so bili začetki, pa tudi kdo je konec koncev bil pobudnik za njo? V bistvu s kim, torej naša študentska konferenca v Mariboru, je nastala pred malo več kot 20 leti, leta 1995. In se izvaja v bistvu že letos 20-tič. Nastala je na pobudo v bistvu študentov, ki so bili takrat aktivni na oddelku za mednarodno sodelovanje na ŠOUMU. In sicer so bili predtem povabljeni na eno študentsko konferenco na Nizozemskem in ko so prišli domov, so bili tako navdušeni, da so rekli, zakaj pa ne bi mi kaj takega naredili tudi tukaj pri nas v Mariboru. In so se enostavno lotili organizacije in začeli s pošiljanjem pošte, takrat danes gre vse preko mailov, takrat je bila še pošta in so pač poslali na tuje univerze in na tak način privabili to študente k nam v Maribor. In kaj so bile takrat, recimo, po kakšnih tematikah so takrat posegali v tistih čisto še začetkih? Za prvo tematiko vem, da je bila izbrana tema nacionalizem, tako da takrat se je v bistvu naš skim imenoval SCAN, Student Conference about Nationalism, tako da so nekako želeli združiti različne nacionalnosti
In od takrat naprej so potem izbirali razno razne tematike. Že kar naslednje leto se je SKEN preimenovalo SKIM, in od, torej Student Conference in Maribor, in od takrat imamo SKIM. No, to je še eden izmed dogodkov, ki ima, kar se tiče z organizacijo Showma, dolgo tradicijo, ne? Zdaj že 20. leto zapored. Letos bo seveda potekal od 2. do 11. julija. Pravzaprav, kako in na kakšen način boste torej obeležili? Torej, gre za 10-dnevno konferenco, v okviru katero organiziramo bolj formalni del v obliki neformalnega izobraževanja, torej v obliki nekih delavnic, predavanj, in pa seveda dodamo še malo manj formalni del v obliki popodanskih aktivnosti in večernih aktivnosti, s katerimi želimo tujim študentom na čim bolj raznolik način prikazati lepote Maribora in pa navsezadnje tudi Slovenije. Torej, tako bo letos, ne? Kaj po tvoje bo trvalo temu, da se je toliko let ta dogodek res zdržal, no? In da ste ga generacije in generacije torej nadaljevali? Ja, v bistvu gre za eno fenomenalno izkušnjo. Študenti iz celega sveta se v bistvu združijo tukaj v Mariboru na taki mini izmenjavi. Izmenjavajo izkušnje, različne poglede na svet, spletajo nove prijateljske vezi in se v tem zabavajo. Tako da verjamem, da tudi sami organizatorji pri tem isto uživajo kot sami udeleženci in ob tem pridobijo ogromno organizacijskih izkušenj. Tako da verjamem, da je to tudi dobra reklama za Maribor in za Slovenijo na vse zadnje in da prispevamo k temu, da se potem ti udeleženci v prihodnosti pač bodo z večjo vrednostjo tudi vrnili k nam. Katere so še bile recimo tako pomembne tematike, ki ste jih v teh letih urisali, nanizali na teh konferencah in seveda, kakšna bo letos? Ja, zadnje čase se vedno bolj dela na tem, da posameznikom omogočimo neko neformalno izobraževanje, ki jim bi lahko pomagalo pridobiti, ne vem, službo mogoče v preteklosti, v prihodnosti. Naprimer, lansko leto smo imeli slogan Your small steps, your big change, torej kako z razvojem sebe potem si omogočiti boljšo prihodnost in podoben koncept bo tudi letos v malo spremenjani obliki. Letos bomo delali na kreativnosti, torej creative present, better future, spet kako za čim bolj kreativno sedanjost si ustvariti čim bolj svetlo prihodnost. 10 dni traja vse skupaj, verjetno tudi navežete kakšne posebne prijateljstva, stike, izoblikujejo se posebne vezi. Koliko vas je ponavadi udeleženih in seveda, kako kaže letos? Ja, sigurno, tu se vezi navežejo, mislim, udeleženci na koncu tudi jokajo, ko se morajo ločiti drug od drugega, izmenjujejo kontakte, se že dogovarjajo za sestanke v prihodnosti, nekateri se potem dejansko tudi dobijo, se obiščejo v svojih državah. Drugače pa bo, v bistvu je vsako leto udeležencev okoli 60 in tudi letos računamo na takšno število, organizatorjev je 8. Letos bomo prvič po dolgem času spet vključili prostovoljce, tako da nas bo malo več, vse skupaj okoli 70 študentov. Je organizacija ene take konference zalogaj? To je bolj retorično vprašanje, ja. Seveda je ogromen organizacijski, kako se temu reče, zalogaj. Tako da ja, se lotimo tega že kar hitro. Ampak hkrati tudi izziv, verjetno. Definitivno, če ne bi bil vsega, ne bi bilo tle in ogromno izkušenj in znanj pridobimo s tem, tako da je res super izkušenj. K čemu se boste nekako usmerili letos? Kaj je tista osrednja tema? O čem boste razglavljali? Kako bodo potekale same delavnice in seveda predavanja, ki bodo se v teh 10 dneh izvrstile? No, kot sem že prej omenila, je letošnja osrednja tematika kreativnost. Letos pripravljamo 5 delavnic, 2 bosta bolj teoretsko obarvani, 3 pa bolj praktično. Kar se tiče teoretskih, smo se odločili letos izbrati temo, kako ustvariti svoje lastne podjetje, torej create your own business. Pri tej je bilo zelo veliko zanimanja. Potem druga je create your personal brand, torej kako sebe predstaviti kot pač čim boljšega, ne, na trgu dela. Potem pa imamo 3 praktične. Ena je create from recyclables, torej
kreativno ustvarjanje iz recikliranih materialov, create your healthy habits, torej kreativno ustvarjanje zdravih obrokov in pa zdravega načina življenja z gibanjem. In pa še zadnja je ustvarjanje v Creator Labu, to je tukaj v Mariboru, se bodo učili osnov 3D printa, laserskega rezanja in tako naprej. Dobro, glede na to, da pa beležite 20. leto, boste verjetno še na kakšen poseben način malo orisali to konferenco, jo tudi doživeli in podoživeli, kaj pripravljate? Tako je. Vsako leto v bistvu kot zadnji večer organiziramo takšen bolj gala večer, da se bolj uredimo, letos pa bo ta gala večer še bolj poseben, ker bo v bistvu osnovan v obliki proslave ob 20. obletnici. Povabili bomo prve organizatorje Skima, torej prvega kot takega in še nekatere starejše sekretarje, ki nam bodo povedali, kako je bilo takrat nam in pa tudi udeležencem letošnjega Skima. Prav tako bomo naredili neko mini razstavico, pripravlja se filmček, tako da bo res doživeto. Torej, toliko o tej 20. študentski mednarodni konferenci, ki jo boste seveda izvedli od 2. do 11. julija v Mariboru. Jaz vam želim, da se imate čim lepše in pa tudi, da se tudi čim več naučite in pridobite tistega znanja in pa veščin, ki bodo potrebne potem tudi na nadaljni poti, seveda pri pridobivanju poklicov. In pa naj bodo ta 20. leta še nekako spodbuda na naslednjih uspešnih 20. Najlepša hvala. Tako, toliko, sedaj pa gremo na teren in sicer v preteklem tednu so tudi v Mariboru maturantje in maturantke se pridružili ulični četvorki, ki je zdaj postala že tudi tradicija. No in tam je bil tudi naš Matjaž Kitak in vse skupaj zabeležil. V Mariboru je danes na maturantski četvorki sodelovalo 1650 srednješolk in srednješolcev. Dogodek so izvedli na glavnem trgu s prevodom po najstarejši mestni ulici Gosposki. Četvorka maturantom ni predstavljala težav in kljub zavedanju, da jih čaka še matura, veselja ni manjkalo. Kak je bilo na povorki? Super! Kaj pa zdaj, ko ni več šole? Še boljše! Ste vse znale plesati? Ja, seveda! Ja, zdaj se znam, tako ni fajn, drugače pa potem matura, tako ni fajn. Super, super, pust sem živo. Ples pa to gre. Ja, gre, vse sem se spomnil. Super, malo je vroče, ampak ravno dovolj, tako da super je. Kaj pa šola, konc zdaj? Ja, matura še, ampak še imamo čas do takrat, zdaj se naprej sprostimo. Končno! A ja, kaj pa zdaj? Matura. Kaj pa ples je šel? Ja, recimo, nekak, približno, skozi je šlo. Letos je dogodek bil organiziran malo drugače, kot je bil doslej. Na paradi je s preventivno akcijo Čista nula, čista vest letos prisoten tudi zavod Varna pot. Mlade so na prizorišču informirali o nevarnostih in posledicah vožnje pod vplivom alkohola. Četvorko pa je letos organizirala plesna šola Salsero. Veliko maturantov smo počevali in tudi odločitev občine je bila nekako tako, da tisti organizator, ki ima največ maturantskih plesov, tudi prevzame to organizacijo in v nekako v zahvalo damo tudi to našim maturantom, da so nam zaupali in da jim ta zadnji šolski dan tudi popestrimo s tem lepim dogodkom. Četvorka je v Mariboru potekala pod častnim pokroviteljem župana Andreja Fištravca. Župan je številne maturante najprej nagovoril s šampioni in jih spomnil na jutrišnji derbi, dal pa jim je tudi vedeti, kako ponosen je na mlade v Mariboru. Četvorka se bo ohranjala, matura bo ostala. Takšni dogodki, ki združujejo vse srednje šole, so potrebni. Letošnji organizator se je zelo potrudil za izbiro lokacije, za celodnevno organizacijo. Pod okriljem Plesne zveze Slovenije so maturanti med drugim zaplesali tudi v Kočevju, Novem mestu, Novi Gorici, Postojni, Kopru, Trbovljah, Murski Soboti in na Ptuju. V Mariboru je plesalce in plesalke nagovoril tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Ta je mladim zaželel srečo pri uresničevanju njihovih želja. Številni pa so to priložnost izkoristili tudi za selfi s predsednikom.
Ste bili vi stari približno eno leto, nekateri pa niti toliko ne. E čakaj, modelo. Ajmo, Miška, pleši, ajmo, pleši. Sem jaz to rekel. Največji sinhroni ples na svetu se je že 9-krat vpisal v Guinnessovo knjigo rekordov. Od leta 2001 do danes je povezal več kot 300 tisoč maturantov in iz več kot 100 evropskih mest in več kot 10 držav. No, tudi tokrat pa so po opoldanski četvorki maturanti zaplesali še slovensko polko na golico. In na to je sledilo sproščeno druženje. V minulem tednu smo govorili tudi o pomembni projektni nalogi, ki so jo izvedli dijaki in dijakinje zaključnih letnikov Srednje šole za gostinstvo in turizem Maribor. Bilo je vse skupaj na reki Dravi, na splavo, no mi smo bili tam in vse skupaj tudi preverili, kako jim je šlo. Poglejmo. Uspelo jim je zadovoljiti visoka pričakovanja gostov na splavu. Zelo prijetno, nič dolgočasno, ravno prav vsega glasbe nastopa, vsega izredno prijetno. Zdaj pa čakamo, kaj bo s kulinariko. Navdušili so me z svojim nastopom, odkritostjo, nastop o zgodovini splavarstva in seveda z postrežbo za njihovo strokovnosti. Torej znajo. To so namreč mogli dokazati kot praktični del maturitetnega preizkusa. Pripravili so vse, od kulturnega, izobraževalnega, kulinaričnega in zabavnega programa, ki so ga ponudili gostom. Ja, mislim, da je bila ta matura oziroma ta praktični del, ker vredo, no, pač zaradi tega, ker smo se tako vse eno v 4 letih dosti naučile in nama prav prišla. Po meni je bilo danes res super, imam neko popotnico za naprej v življenju. Tako da se lahko pohvalim, da sem imela lahko tako maturo. Danes pripravljamo za glavno jed marinirana telečja ribica s pošiljanim prepeličim jajcem, štajerska omaka, brokolijev raviol, nadevan z ješprenom, diplomatski krompir, pesen pire, mlado korenje. Očitno so se izkazali, a ne samo pred gosti in degustatorji. Zadovoljni z njihovim znanjem so bili tudi profesori, mentori in ravnatelj. Odlično. Na splavu so dijaki odigrali dramsko igro z naslovom Dravske zgodbe, kjer so se prelevili v igralce, vsak je odigral svojo vlogo in na nek način smo tako pokazali, da ta igra z dravskimi zgodbami paše na splav, ker je to seveda Drava. In je tematika tudi Drava. Sem izredno ponosen na njih. Definitivno pa, tako kot smo že povedali, vse te mature so namenjene Mariboru, kar pomeni, da je to splav z pogostitvijo in programom zna biti produkt za turizem, ki v Mariboru manjka. In jaz upam, da bodo kopirali, ker lahko komod kopirajo, če so videli, da je primerno in da se to začne v Mariboru nekaj spreminjati. Tako imajo maturitetni projekti še večji pomen. Mladi opravijo zaključni del izobraževanja, s katerim svoje znanje aplikativno vključijo v realnost, hkrati pa si pridobijo reference, ki jim lahko koristijo pri prvi zaposlitvi. To je za danes vse. Imejte se lepo, želim vam še prijeten popoldan in pa seveda prijeten teden in čim bolj uspešen. Vidimo se znova prihodnji ponedeljek ob 17.30 na BKTV. Do takrat pa srečno!